Lepo pozdravljeni. Običajno mislimo, da lahko podjetjih s svojo aktivnostjo, z boljšim marketingom, z boljšo skrbjo za kupce, za boljšo skrbjo za nabave, lahko storimo marsikaj za povečanje dobička. Vemo pa, da temu ni čisto tako. Seveda se moramo ozirati tudi na odziv ostalih sodelavcev v firmi. Tukaj je pa seveda še konkurenca. Na koncu in ne nazadnje pa je tukaj še okolje, ki ga predstavlja politika, kar imenujemo velikokrat tudi kar ekonomska politika. Zdaj velika podjetja imajo lahko svoje lobiste zelo blizu politike, ali pa v kakšnih državah srečamo celo kakšne lobiste, ki se zaposlijo celo v tovarni in imajo močno zvezo z vlado. Seveda podjetja, ki so tako velika kot naša slovenska, te možnosti nimajo. In zaradi tega so pri svojem odločenju o tem, kaj storiti naprej, kar odvisna od poročil, ki dobijo o ekonomski politiki. Kdo bi verjel vse politikom, verjamem, da nas ni veliko. Pač pa o tem nenehno veliko pišejo časopisi. In izvesti o gospodarskih gibanjih v časopisih lahko tisti, ki razumemo makroekonomijo in ki razumemo ekonomsko politiko, lahko vidimo številne in predvidimo številne ukrepe, kaj bo ekonomska politika delala v prihodnje, kaj se lahko zgodi z obrestnimi merami, kaj se lahko zgodi z davki, kaj se lahko zgodi s trgovinskimi sporazumi. To je za nas seveda pomembno, ker našo poslovno politiko lahko že pravočasno naravnamo na smer, ki jo lahko pričakujemo, in s tem se seveda lahko izognemo marsikateremu tveganju. Vabljeni ste, da pri poletni šoli izberete tudi predmet ekonomska politika v medijih. Lep pozdrav.